Seveda vas bomo o morebitnih spremembah sproti obveščali tudi mi, med drugim na družbenih omrežjih, tako kot včeraj, ko ste začutili potres. Številne izmed vas je zbudil ob 6:30 zjutraj, tudi mene, nekateri pa ste čutili tudi močan popotresni sunek pol ure kasneje. Živja. Pozdravljeni, nahajam se 30 km od epicentra današnjega potresa. Mami je slišala najprej ptičke, kako so letale in je mislila, kaj ima je. Pa smo pa začutili tresenje, pa neko takšno ene vrste grmenje. Kuža Aj je skočil iz postelje in začel lajati. Nedolgo zatem pa je sledilo nekaj sekund zibanja. Jutro me je zbudilo zelo čudno premikanje postelje in začudila sem se, kaj pa je to. Zvončkljale so tudi omare, ampak je vse v redu. In pol je Ati rekel, nič ni bilo, zaspi, to je potres. Potem sem nazaj sicer zaspala in potem, ko sem se že zjutraj zbudila, je veliko sošolcev in sošolk napisalo, da so oni tudi začutili potres. Reševalci preiskujemo škodo, ki je naredil potres moji hiški za domačo nalogo. Čisto zares pa je bil to moj prvi močnejši potres. Kot vidite, pa Krško stoji in nuklearna dela s polno paro.